Prav lepo pozdravljeni v oddaji. V državnem zboru se dogaja. Ja, tudi v teh poletnih mesecih se v državnem zboru dogaja, se bo še manj kar kakšen mesec. Potem pa bodo sledile tudi za poslance, recimo, aj pa upajmo, počitnice. Z nami v studiu tokrat je Anja Bah Žibert iz poslanske skupine SDS. Dobrodošli v našem studiu. Bodo počitnice? Najprej hvala lepa za vabilo. Res sem vesela, da ste me povabili v Zagorje, ker za men poseben del Slovenije. Počitnice, jaz upam, da bojo. Glede na to, da jih jaz osebno kar nekaj let praktično nisem imela v tistem obsegu, ko bi si jih človek želel, upam, da bodo. Ampak nikoli pa ne veš, kaj se lahko zgodi. Vaš naslov daje, v državnem zboru se dogaja, dejansko priča o tem, da nikoli ne veš. Nikoli. Sploh pa še, ne, ker imate kar precej delovnega predsednika Janeza Janšo, ki vam verjetno tudi v teh poletnih dneh ne da čisto prostih rok, ne, za plažo, sonček. Ja, jaz moram reči, da pač je res naš predsednik stranke, gospod Janez Janša, ena posebna oseba. Zelo delaven, predvsem zahteven do sebe in seveda s tem tudi nekako potegne za sabo okolico. In dejansko v Slovenski demokratski stranki se nenehno dogaja vse dni v letu in jaz mislim, da je to tisto pravo, kar bi od stranke pričakovali. Ne, da se danes pojaviš in te jutri praktično več na političnem zemljevidu ni, ker nimaš niti neke podlage, neke tradicije, neke programske osnove, ampak da si tukaj v prostoru ves čas prisoten in da ves čas skušaš narediti nekaj dobrega za ljudi. No, vašega predsednika, tudi ko je bil predsednik vlade, smo v tem studiu gostili in večkrat in spomnim se, ob neki priložnosti bi bila zraven seveda tudi PR-ovka, ne? In smo jo vprašali, sem jo vprašal, če ima kaj prostega časa, je rekla, manj, kot sem ga imela prej pod nekim drugim predsednikom vlade, ampak je pa vse nekako predvideno. Vem, kaj se bo dogajalo naslednji dan. Je res tako, da je vse to... Ja, poglejte, jaz vedno poudarjala, ko sem se s komorkoli pogovarjala o delu v Slovenski demokratski stranki, namreč jaz politično pot nisem začela, bi rekla, v državnem zboru, ampak dejansko v sami organizaciji stranke, se pravi na glavnem tajništvu in to, da si ti v Slovenski demokratski stranki, pomeni dejansko odločitev za tak način življenja. To je način življenja. To ni samo politična opredelitev. To ni zjutraj ob sedmih pridem, ne? Ob treh grem pa domov. Tako je, tako je. Ti si v bistvu v Slovenski demokratski stranki 24 ur. In tudi, če prideš domov, nekako je prvo tisto, kar boš verjetno storil, da boš prelistal še kakšen medij, ki ga nisi v dopoldanskem času imel možnost, tudi časovno, ali pa pogledal kakšno oddajo. Skratka, ves čas živiš za to. In jaz mislim, da je to tisto pravo, kajti če si pri stvari, potem bodi pri stvari 100%. Res pa je, da je sodelovati z predsednikom Janezom Janšo en poseben privilegij. Jaz sem res vesela, da sem imela to možnost tudi kot generalna sekretarka, ker sem bila seveda zelo upeta potem v sam ta proces delaven in dejansko je res to, kar ste rekli. Veš, kaj boš počel in veš, kje je tvoj cilj. In če veš, kje je tvoj cilj, potem je tudi pot, čeprav je še tako strma, lažja. Je pa verjetno to težko, ne? Ko ima sploh, jaz si tako mislim, sem moški, ne? Ko ima ženska, recimo družino, ne? Še vedno jaz mislim, ne, da ženske nekako tri vogale v hiši podpirate, moški pa mogoče enega, ne? Ja, mogoče. To s tem se z nami absolutno strinjam, vendar pa je to nekoliko tudi odvisno od same družine. Naša družina je nekako prilagodila temu način življenja. Mi nekako, bi rekla, vsi živimo za Slovensko demokratsko stranko. Mož podpira moje aktivnosti, ve, da dejansko
dejansko želim nekaj spremeniti, želim pustiti neko dodano vrednost v tem prostoru in tudi naš 13-letni Anže že nekako vpet v to smer, ampak ne bom rekla v proces kot tak, predvsem v vrednote in to je zame pomembno, kaj ti pri mladih manjka vrednot, ki jih ta država nima. In če jih bo dobil preko mojega dela, preko mojega razmišljanja, potem sem tudi s tem naredila ogromno. Kako pa se je začela vaša politična pot? Verjetno v bolj mladinski organizaciji SDS, ne? Ja, res je. Jaz moram, to sem sicer že nekoč povedala, eni drugi priložnosti, ampak to vedno znova rada povem. Slovensko demokratsko stranko me je v bistvu pripeljal oče. To je bil čas takrat, ko se je dogajala Depala vas, tisto obdobje. Bila sem seveda še precej mlada, pa pustimo leta. In sem povedala, to je nekaj narobe v tej državi. Kaj lahko jaz storim, oče? In on mi je prinesel pristopno izjavo. In sem rekla, kaj pa zdaj to je? Prav tako, čist preprosto bi rekla, mladostniško povedal mi je in seveda sem to izpolnila in potem se je začelo. Najprej v lokalnem odboru, jaz prihajam iz Krškega, tam sem postala zelo aktivna, no kmalo potem pa sem bila povabljena v sodelovanje, aktivnejše sodelovanje v slovenski demokratski mladini. To je bil en poseben čas, posebno doživetje. Veliko, veliko sem se tam naučila. Postala tudi predsednica te organizacije. Mislim, da smo v takratnem času naredili kar nekaj, bom rekla, uspešnih projektov, tudi v smislu dobrega, tudi humanitarne projekte, tabore za socialno ogrožene otroke. Tudi politični odzivi naši so bili slišani takrat. Mislim, da smo bili najaktivnejša politična, mladinska organizacija, to so nam priznavali tudi drugi. No, in potem je nekako naneslo, da so me povabili tudi k sodelovanju v glavnem tajništvu Slovenske demokratske stranke in tako se je potem moja pot v samem tajništvu končala na... Kot zaposlena. Tako, kot zaposlena, na vrhu se pravi kot generalna sekretarka. In moja pot je pravzaprav dokaz, da v Slovenski demokratski stranki dobi priložnost vsak. Vsak dobi priložnost in da zato nima stricev iz ozadja. Je pa mogoče razlika od nekaterih novo nastalih strank tu, saj vi z neko kilometrino pridete potem do višjih položajev, do sekretarke, pa zdaj do poslanke ne nazadnje, torej z neko politično kilometrino, ker ni slabo, ne? To se z vami strinjam, ja, to se z vami strinjam, ampak pomembno je tudi to, da ti preko vseh teh procesov pridobivaš neka tudi različna znanja, različne izkušnje in jaz mislim, da ti potem pri naslednji stopni, kamor se pač te pot nanese oziroma kamor te pot pelje, to lahko pozitivno izkoristi. In jaz gotovo, ko sem prišla v poslanske klopi, zame ta prehod ni bil tako težek, kot morda za nekoga drugega, ki se je povsem na novo znašel v teh vodah. In tudi meni ni problem to, kot imajo nekateri poslanci, ne iz mojih kolegi, neposredno iz Slovenske demokratske stranke, ampak kakšni drugi, ki dobesedno ne poznajo niti svojega programa. O koalicijski pogodbi se raje sploh ne pogovarjamo. To je ta problem, ko se mi zdi, da potem politik ni tisto resna oseba, ki jo nekako državljani pričakujajo, ampak gre za neko površnost, ki pa seveda ni koristna tudi za samo politično delovanje. Je bilo to prvič, da ste kandidirali za poslanko? Ja. Kako pa je prišlo sploh do tega? To je nekako, ta želja, da bi jaz kandidirala, je seveda nekako dlje časa tlila v meni. Vendar pa nekako sem se še kar našla v tem organizacijskem delu. To mi tudi zelo leži. Veliko je to tukaj dela z ljudmi, veliko tudi terenskega dela, tako kot ste prej povedali, urnik se ne začne ob 7 in konča, ne vem, o 15 uri. Moj urnik se je včasih dobesedno začel res
prav po 15. uri, ko je bilo treba iti na teren po Sloveniji, obiskati številne občinske odbore, različne pogovore. In nekaj časa je to meni, bi rekla, najdla sem se absolutno. Potem pa seveda v človeku tli neka želja, da bi poskusil še nekaj drugega in seveda sem v tem kandidacijskem postopku, ki je v stranki zelo natančen, na nek način tudi dlje časa traja. Mi imamo nabor veliko sposobnih kandidatov in kandidatk na zadnjih teh predčasnih volitvah. Mislim, da smo imeli okrog 300 do 400 imen potencialnih možnih kandidatov in vsak od njih bi lahko seveda po svoje prispeval k boljšemu delovanju Slovenske demokratske stranke v državnem zboru. In kje ste kandidirali? Kako, koliko glasov ste dobili? Zdaj, jaz sem kandidirala v okraju Novo mesto, to je Novo mesto okolica. To je dokaj blizu tudi mojega doma, prejšnjega, kjer sem odrasla, Krško, meji nekako na Šentjernej, Škocjan in pa seveda potem delno Novo mesto. Na okraje pa precej velik, tukaj je še potem Žužemberk, tukaj so še Šmarješke Toplice in pa Dolenjske Toplice. Skratka, gre za kar, bi rekla, teritorijalno obsežen pač okraj. Glasov sem dobila zelo veliko, mislim, da sem dosegla tretji rezultat v državi takrat, nekaj takega. Kot ne prav znana političarka, ne? Tako je. Recimo sekretarka, ne? Ki so jo stranki dobro poznali, pa verjetno manj na terenu. Tako je. Tako da je bilo mogoče presenečenje to? Veste kaj, odziv? V bistvu sem sama to kandidaturo jemala zelo resno in odgovorno. Nisem želela, da bi moja kandidatura pomenila korak nazaj. Korak nazaj in sem v to aktivnost v bistvu zelo veliko vložila. Predvsem energije, predvsem mogoče načina dela. Namreč, jaz sem v dopoldanskem času, ves čas kampanje še hodila na glavno tajništvo, kjer sem pomagala še pri pripravah na državnozborske volitve, potem pa sem se vsak dan podala od vrat do vrat, dobesedno, prehodila velik del tega okraja, seveda vse ni šlo, nekaterega več, drugega manj in se z ljudmi neposredno pogovarjala. In to je še danes moj način dela. Sicer se še od vrat do vrat po tem letu dni nisem odpravila, ampak načrtujemo v septembru, zopet, ker želim od ljudi neposredno zvedeti, ali so zadovoljni z mojim delom, ga sploh prepoznavajo, glede na medijsko zaprtost, tukaj žal temu se ne moramo izogniti, in ali lahko naredim še kaj drugega. Je delovanje v državnem zboru nekako uresničilo ali pa izpolnilo vaše pričakovanja? Je to, ker ste nekako prej kot opazovalka menili, da bo? Vem, da je včasih kakšen tweet zunaj, da vam kateri ali pa katero od poslank ni prav povšeči s svojim delovanjem? Verjetno veste, nekaj ciljam. Ja, seveda. Poglejte, jaz moram povedati, da samo delovanje v državnem zboru je seveda zame pozitivno. Lahko pač vsaj na odborih seveda poveš svoje mnenje, stališča. Problem pa je, da nisi slišan. Skratka, sistem je pač takšen, koalicija je takšna, kot je in v bistvu me je najbolj presenetila ta aroganca. Aroganca v bistvu največje vladajoče stranke, ki je pred volitvami ne samo obljubljala nove obraze, te tako sedaj že poznamo in vemo, česa so sposobni in česa ne, ampak predvsem neke drugačnega načina dela, veliko sodelovanja, veliko pogovorov, kaj pa se dejansko dogaja. Številni zakoni se sprejemajo po tako imenovanem skrajšanem postopku, se pravi, se omejuje širša razprava, ne sledi se predlogom opozicijskih strank, razen tistih, ki so seveda nekako, jaz rečem, povezani v ideološko koalicijo, ki je seveda v tem državnem zboru velika. Velika, ampak teh dobrih predlogov, ki bi dejansko lahko z skupnimi močmi naredili kaj
res koristnega, neposredno za naše državljane, to je pa enostavno preslišano. In mislim, da se ta odnos, ta aroganten odnos samo še stopnjuje. Tega pa me je dobesedno nekoliko strah in sem zaskrbljena. Kajti včasih se res zamislim, v preteklosti so veliko krat govorili, s kakšno roko vlada Slovenska demokratska stranka, s trdo roko in ne vem s čim vse. Ampak pogledajte, ko smo bili mi na oblasti, Slovenska demokratska stranka povabila vse stranke k tako imenovanem partnerstvu za razvoj. Vsak je lahko prispeval, vsak je lahko bil slišan. Danes temu ni tako. Pa ne bomo slišali, da imamo kakršenkoli aroganten odnos oblasti do ostalega dela parlamenta. No, predsednik zdajšnje vlade, dr. Miro Cerar, SDS, ne, ni povabil v vlado. Tudi zaradi tega je bilo takrat razumeti, ker je pač vaš predsednik, pa tudi poslanec, bil že v zaporu, da se pač z njim pa z vašo stranko ne bo pogovarjal, ampak potem je prišla tista dolga razprava, na momente kar precej mučna, o tem, ali bodo Janezu Janši odzeli mandat ali ne. Mnogi pravni strokovnjaki, tudi taki, ki niso naklonjeni delu ali pa osebno Janezu Janši, so opozarjali, da mu ga ne smejo, ne? Mu ga ne moremo po nobenem zakonu, ker je ne nazadnje potem Ustavno sodišče tudi dokončno odločilo, ampak nič se ni zgodilo, nihče ni prevzel za to napačno odločitev odgovornost. To moti verjetno, ne? Ja, poglejte, takrat, ko se je to dogajalo, če boste nekako šli spominom nazaj, se je spet ni tako dolgo, je bilo rečeno, da bodo predvsem največja koalicijska stranka SMC, takrat je bila še stranka Mira Cerarja, nekako dejala, da bo za svojo odločitev nosila in sprejela politično odgovornost. Se vam zdi, da jo je? Ne, ni jo. Ne, še več. Tudi kakršnega koli upravičila ni bilo. Iščejo izgovore, zakaj so to storili. Po drugi strani pa morate vedeti, da v njihovih klopeh sedijo bivši sodniki, bivša sodnica, sedijo profesori bivši iz pravne fakultete. Spravi, natančno so vedeli, kaj počnejo. Seveda so si hoteli pilatsko umiti roke s tem, da so nekako imenovali neko kvazi strokovno skupino pravnikov, mimo za katero je bil v državnem zboru, mimo ne, tiste, absolutno, menila. Še danes ne vemo, koliko je ta zadeva stala, o tem sploh nočejo govoriti, ampak sem samo zato, ker so natančno vedeli, kakšen bo rezultat te tako imenovane strokovne pravne komisije, ampak nekako bi potem s tem manipulirali za svojo odločitev. To, kar se je takrat dogajalo in to, da nekako vse skupaj lahko imenujemo temu, da so bile volitve nelegitimne, je res. In to, da nekdo danes vlada naprej, kot da se ni zgodilo nič, je zame samo dokaz njegovih vrednot. In če je to etično in moralno, potem se naši Sloveniji ne samo piše slabo, ampak pomaga gremo korak nazaj. Se pravi, nekoga diskvalificiraš, pogledajte, pošleš ga najprej v zapor, potem se seveda ugotovi tako, kar smo mi ves čas govorili. Ampak šele potem na ustavnem sodišču. Šele na ustavnem sodišču, ampak smo vedno gledali, da bo do tega prišlo, ali v državi Sloveniji, ali na Evropskem sodišču. Prišlo je na ustavnem sodišču, vmes mu vzameš mandat, natančno veš, da delaš proti ustavi, ga onemogočiš, še tako onemogočiš normalno delovanje poslanske skupine, mi smo ne nazadnje bili ne samo brez liderja, kot Slovenska demokratska stranka, tudi brez poslanskega kolega, tiš čas v državnem zboru, zgodi pa se nič. A je to odraz normalne družbe? Vmes pa potem še na ustavnem sodišču pade tudi tožba, recimo razsodba, ne? Se vrne čisto nazaj. Ne? Torej, in
Zdaj pred nekaj dnevi tudi finsko sodišče, ne, tisto ta zadnje, reče, da podkupovanja v zadevi Patria ni bilo. Ne. Torej je potem težko razumeti, v Sloveniji pa nekdo obtožen prav zaradi tega, ne, da je bil podkupljiv, ne, da je sprejel obljubo nagrade na nekem nedoločenem mestu, nedoločenem času in tudi višini, se ne ve nič. Ne. Torej, ja. Poglejte, se, mi smo povedali, da ta veliki pok ima že kar zgodovino. Ne? Parkrat se je že zgodil. Najprej, v, če se spomnite, v Depali vasi, takrat je pač na nek način prišla do podobne diskvalifikacije, vendar se je takrat vsa zadeva zelo obrnila proti njim samim. Takrat je Slovenska demokratska stranka zrasla iz nekaj procentov, praktično skoraj da pod sam vrh. Iz štirih poslancov, mislim, štirih, na naslednjih volitvah iz štirih poslancev, tako na 16 poslancev, ampak to pomeni tudi zelo velike odstotke in predvsem tudi veliko rast članstva. Ta pok seveda se potem zopet vrača v neki drugi obliki, vedno so pa seveda akteri v ozadju enaki. In poglejte, ta Patrio je nekako izvozil v Finsko, to se že pač ve, bivši predsednik KPK-ja, gospod Kos, ki on danes je v banki, pač v novi Ljubljanski banki. Ne? Potem naprej, kdo je spet deloval v KPK? Gospod Klemenčič. Ne? Ki je danes? Postal je minister. Kljub temu, da je bilo njegovo poročilo o premoženskem stanju takrat tudi predsednika stranke, ker je pač bilo obravnavano poročila predsednikov strank, zavrnjeno in pač odločeno, da je ustavno sporno. Dobesedno tega poročila ni, je izničeno. Ampak on ostaja minister. Vse to so stvari, ki nekako dejansko povedo, kaj se v naši državi dogaja. In toliko gorja, toliko negativnih stvari, ko se dobesedno hoče bi rekla, prenesti ali pa polit na našega predsednika Slovenske demokratske stranke Janeza Janša, se včasih sprašujem, odkot moč, da vse to prenaša. Kajti, lejte, to ni diskvalifikacija samo njega osebno. Ali se kdaj kdo vpraša, kaj se dogaja z njegovo družino? Tebe obsoditi za neke stvari, ki nimajo nobene osnove, danes se to ve, ravno to, kar ste povedali. Odločitev na Finskem, seveda pač je Patria ena umetno ustvarjena zgodba. In to je bilo ves čas prisotno v Sloveniji od tistega leta. No, praktično na vseh možnih načinih se je izpostavljalo samo to. Ali se spomnite kakšnih soočen pred volitvami, ki bi dejansko govorile o programih strank? Ne. Ne. Govorilo se je pa o Patrii, govorilo se je pa o nekih premoženskih pač o premoženskem stanju posameznikov. Šlo je samo za to, da se eno politično opcijo diskvalificira. Ampak veste, kaj je pa rezultat tega? Da je Slovenska demokratska stranka še močnejša. Še bolj enotna in še bolj smo strnjeni vrste. Tega pa seveda oni nikoli ne bodo mogli razumeti. To pa zato, ker njih ne držijo skupaj vrednote, ampak interesi. To je pa velika razlika. Kako pa sicer gledate na recimo slovensko pravosodje? Tudi še mogoče pri eni vse zame zelo hudi stvari. Ne? Vemo, kaj se je dogajalo v času že med drugo svetovno vojno, pa tudi po drugi svetovni vojni s temi množičnimi grobišči, množičnimi poboji odzema premoženja, odzema svobode. Ljudje so umirali, bili zaprti, odzeto jim je bilo premoženje, cele družine so bile nekako pod tem vtisom, ne, da imajo v svojih vrstah nekega kriminalca, izdajalca in ne vem kaj še vse. Pa nihče v Sloveniji za to ni odgovarjal. Niti žal še danes nismo uspeli pokopati vseh tistih žrtev, če jih sploh najdemo, ne, grobišča. Ko pa že najdemo, ko jih nekaj teh okosti nekako damo ven, jih pa spet nazaj zakopljamo, ne, ker se ne moremo odločiti, kaj bi z njimi. Ne.
v primeru hude jame. Ne? Ja. Ali pa še kje drugi. Ja, poglejte, definitivno se Sloveniji pozna, da nismo nikoli naredili nekako eno resno razpravo, en res odnos do te polpretekle zgodovine. Govorilo se ogromno o spravi. Jaz rečem, da se je govorilo tako zelo, da je ta beseda dobesedno razvrednotena. Razvrednotena in da dejansko sploh ne pomeni več tisto, kar dejansko sprava bi morala pomeniti. Mi imamo na nekih najvišjih pozicijah, ker je potrebno delati vse, da se ščitijo človekove pravice, da se ščiti vladavina prava, ljudi, ki so v bivšem sistemu kršili človekove pravice. Mi imamo preko 600 ne grobišč, to so morišča. To je velika razlika. To so morišča in danes poskušajo seveda res, da se Nova Slovenija pri tem je treba pač povedati, trudi po svojih močeh, želi vse dobro, ampak sprejemamo spet nov zakon za nekaj, kar je normalno za neko civilizirano družbo. Da mrtve pokoplješ. Ali pomeni, da za to potrebuješ zakon? No, pa mimo grede, sprava ni stisk roke. Ne? Je potem, je stisk roke, ampak je potem treba vse to tudi urediti, ne? Poiskati mrliške liste, če obstajajo, poiskati ali pa izkopati vse te kosti, kot tako radi reče. Ne? To so pač ljudje bili nekoč, ne? Živi. In jih dostojno pokopati ali pa, ne vem, neko ja. Kostnico nekje, če se ne more ugotoviti, kdo je. Tako je. Ne? Jaz vedno, ko ste pač omenil ponovno pač to spravo, jaz vedno rečem, če hočeš razumeti, kaj sprava dejansko je, je mogoče potrebno stavek obrniti, kaj sprava ni. Sprava gotovo ni to, da se to nekako na hitro nekaj reši, tako kot ste rekli. To se ne da. Zato je potreben čas in zato je potrebno priznanje. Zato je potrebno priznanje. In potrebno je seveda se dostojno posloviti oziroma na dostojen način urediti vse tisto, kar danes ni. Dobesedno kosti ležijo razmetane po naši zemlji. Marsikje so odlagališča, potem tako je, odpadko, teharje, recimo, tako ne? Je. Se pravi, sprava tudi ni trgovina. To ni biznis, da se bova dala mi dva, takole roko pa bo malo potrgovala. Boš ti tako, jaz bom pa tako. To ni. Treba je pač najdeti krivca, in samo takrat, ko je znan krivec, lahko tist, ki je žrtev, bodi si svojci odpustijo. Mi pa, tako kot ste povedali, ali je kdorkoli prišel, krivca, tako je, ali sploh kdaj kdorkoli prišel do sodišča? Ne. Nikoli. Ena oseba je bila, kaj spomnite se, Ribičič, ampak ta zadeva nikoli ni prišla do konca. Že na tožilstvo tako zavodeno, je, ne? Tako je. Že dokaza, na samem tožilstvu je bila zadeva zavrnjena, drugih imen pa seveda nikoli ni prišlo niti do tja. Se mogoče pa tudi to namen, da se dolga leta zavlačuje, da bodo res vsi, ki so vsi umazali roke in tudi srce, jaz pravim, ne, pomrli, ne, in potem spet ne ja, bo nihče kriv. Ne. Veste, to je res, ampak jaz vedno rečem, veste, spraviti se moraš tudi sam seboj. In zagotovo bi bila sprava nekaj pozitivnega, absolutno za žrtve, za njihove svojce, na drugi strani pa tudi za krvnike. Veste, oni morajo s tem živeti in če ne pride do tega priznanja nositi to ves čas, jaz včasih sprašujem, kako zvečer zatisnejo oči in ali so sploh sposobni nekega normalnega življenja. No, se, mnogi so težko s tem živeli, zato je bilo po vojni veliko samomorov tudi. Ne? Ljudje so to vedeli, niso pa o tem nič govorili, ker niso smeli govoriti. Na srečo zdaj določene stvari tudi pridejo ven. Ampak tiste prave sprave pa zagotovo ni, ne? Pa lahko še toliko govorijo, da je, ni. To se z vami strinjam. Poglejte, kako daleč smo mi prišli. Zdaj smo podali v Slovenski demokratski stranki v proceduro resolucijo,
iz 2009, ki govori ravno o vseh teh problemih, o sistemu, ki nekako enači vse totalitarizme, ki so zlo našega časa. Ja, v Sloveniji smo nekako čisto tako priznali nacizem, fašizem kot zločinski sistem. Tako, medtem ko komunizmu smo tako, pa naredimo korak nazaj. In kaj se dogaja? Večina, tudi največja stranka v državnem zboru, te resolucije ne podpira. Medtem ko, ko je bila ta resolucija v Evropskem parlamentu sprejeta 2009, takrat so za njo glasovali, jo podprli vsi poslanci Slovenije, ne glede na politično opcijo. Danes pa govorijo, res je, da smo mi 2009 takrat to obravnavali, ampak je bila odločitev državnega zbora, da se z tem tekstom oziroma resolucijo, preimenovali se deklaracijo, seznani. A veste, seznani. Seznani ali pa sprejme je velika razlika. Seznani je ravno to, kar ste prej povedali, da si lahko do določene vsebine jo pač sprejmeš takšno, kot je zapisana, takšno, kot je priporočilo, določeno vsebino pa enostavno ignoriraš. In to se pri nas dogaja. Govorimo nenehno o o grozotah nacizma, fašizma, treba je govoriti. Seveda je treba o tem govoriti, ampak kaj pa o komunizmu? Se je včasih hipotetično oziroma... No, veliko krat se sliši, ne, se v komunizmu so pa nekateri dobro živeli. Seveda, se so tudi v nacizmu in fašizmu nekateri dobro živeli. Absolutno. Se z vami absolutno strinjam. Poglejte, jaz vedno rečem... Govorimo o tisti, ki so slabo živeli, ki so umirali, ki so bili pozaprti, ki so jim odzeli premoženje. Tako, se, zakaj smo pa vračali mi, ko smo šli v samostojno Slovenijo, odzeto premoženje, smo morali dati denacionalizacijski zahtevek. Seveda. In lejte, to, da posameznik dobro živi, še ne pomeni, da bo zatiskal oči pred tistimi stvarmi, ki ne da niso bile v redu. To so bile zločinske stvari. Zločinske in jaz včasih dobesedno naredim eno preprosto primerjavo. Ali je kakšna razlika, da te je zaslišal agent tajne službe, ne vem, Gestapa, ali agent tajne službe UDBE? Veste, včasih je bil rezultat enak. Zginu si. Ali Auschwitz, ali Goli otok, ali pa smrt, ne? Tako je, ali pa tehrsko koncentracijsko taborišče. Katerega so izpustili. Tudi to je bilo, ne? Tako je. Tako da o tem bo še verjetno treba veliko govoriti. Nedavno ste na seji sveta stranke SDS govorili tudi o tistem, kar ste upali, da se bo zgodilo pred leti, ko ste resolucijo sprejemali v Trbovljah, mislim, da je bila takrat seja, ne? Pa se ni, ne? Je lahko malce o čem govori, malce bolj pojasnite, o čem govori ta resolucija? Ja, res je. Prvo resolucijo smo sprejeli na svetu stranke v vaši sosednji občini Trbovljah. Takrat smo ugotovili se, da tranzicija v Sloveniji ni uspela, da vse je usmerjeno v to in da je to velik problem za našo državo in zdaj seveda po teh dveh letih, no, to besedno nekje ugotavljamo, da ne samo to, da ni uspela, ampak da prihaja do restauracije bivšega sistema. Bivšega sistema, da se poveličujejo stvari, ki se enostavno v neki zreli demokratični družbi ne bi smele, da se ne naredi nič, da so na ključnih položajih v državi, to, kar sem tudi prej povedala, na vrhu pravosodja, na vrhu tožilstva, ljudje, ki so kršili človekove pravice. Poglejte, kršili človekove pravice. Gospod Fišer je obsodil duhovnika samo zato, ker je postavil križ. V času Jugoslavije, ne? Tako je. Ja, seveda, govorim seveda pred to. In zdaj, ko smo mi predlagali nekatere spremembe v zakonu, tudi o imenovanju tožilca, verjetno vete, generalnega tožilca, da bi pač iz načina, ki je sedaj, da nekako tožilski svet predlaga
generalnega tožilstva, da bi to prišlo na vlado in seveda dodatno tudi to, da na to mesto ne bi smel biti imenovan nekdo, ja. Ki je seveda pred 90-im, ne, to, kar se povedal, kršil pač človekove pravice, ampak to je bilo zavrnjeno. Na drugi strani pa je koalicija si vzela ogromno časa, največja koalicijska stranka dobesedno, mislim, da 120 minut razprave, toliko razprave niso za noben zakon, ki bi omogočal tudi kakšno olajšavo za državljane, kakšno lažje življenje, si niso vzeli, so si pa vzeli čas za to, da so omejili kandidiranje za tiste, ki so seveda obsojeni več kot 6 mesecev. Niso pa želeli slišati, da bi v zakon dodali tudi amandma Slovenske demokratske stranke, da pač kandidirati ne morejo tisti, ki so sodelovali z tajno službo, se pravi UDBO, za katero seveda je bila zločinska organizacija, ki je kršila človekove pravice. Ali so kot sodniki, tožilci kršili človekove tako, pravice? Tako, pa ne samo kot tožilci, tudi posamezniki. Lejte, tudi v državnem zboru so sedeli ljudje, še sedijo, ki so sodelovali s to organizacijo. In kako bomo potem mi lahko ta odnos do naše preteklosti, ta iskren odnos vzpostavili, če bomo delovali na tak način? Mlada generacija pač bo težko razumela, da imamo tako zelo dvojna merila. In tudi sami jih bojo potem ustvarjali. Je treba tu še kaj dodati pri tej resoluciji? Greva naprej? Mislim, pri resoluciji govori tudi o tem, kaj se je dogajalo v zadevi Patria, o tem, kaj se je dogajalo z poročili KPK in o tem, da je pač prišlo tudi do diskvalifikacije Slovenske demokratske stranke in da je pač potrebno na vseh nivojih narediti to, da dejansko naredimo korak naprej in da živimo kot normalna družba. In v to bomo tudi usmirili vso svojo energijo. No, še ena zadeva bo verjetno zdaj kar precej aktualna. Vložili ste v stranki SDS, pa ne vem, mislim, da je tudi Nova Slovenija podprla, nisem čisto pripričan, interpelacijo proti notranji ministrici Gerke Šeždindarjevi zaradi aretacije nekdanjega kosovskega premierja Ramuša Haradinaja. Jaz upam, da sem prav povedal. Aretiran pa je bil na podlagi tiralice neobstoječe države. Mislim, to je res čudno. Poznam eno pesem Đorđa Balaševića, ki je šel v tujino pet, ko je bila neka druga država, potem je šel mejo prečko v neko drugo, je bila spet druga država, ne? In potem še tretja. Ne? Veliko držav je v tistem času nastalo iz bivše Jugoslavije, potem Srbija, Črna Gora, potem samo Srbija. Ne? Tako da, ampak mi, naši organi, ne, policisti, so vseeno vzeli svobodo, ne, nekdanjemu kosovskemu premieru, pa mu potem seveda tudi potni list naslednji dan vrnili. Ja, pogledajte, mislim, da je zadeva trajala 2-3 dni, ne? Ja, tako, ja. Lejte, s tem je zagotovo dokaz objektivne in subjektivne odgovornosti ministrice. Vam povedala tudi zakaj. Pogledajte, gospod Haradinaj, on je dejansko bil predsednik vlade takrat, mislim, da je tudi še vedno poslanec, ima diplomatski potni list in bil je na posebni diplomatski misiji. Te zadeve se da preveriti takoj. Omenjen je že nič koliko krat prečkal meje po vseh državah, več kot 50 državah je bil v tem času. Zaplet pa ravno v Sloveniji. In to zaplet, ki si ga res ne bi smeli prvoščiti. To, kar ste rekli, je res. Najprej gre za tiralico, ki je seveda že stara, ne? Ampak ne samo to, gre za tiralico države, ki je sploh več ni. In še kot druga, zoper njega so bile vse obtožbe tudi zavrnjene. No, v Haškem sodiščem. Se pravi, on je oproščen vsega, pri nas pa na podlagi nekih starih podatkov človeka zadržijo, mu vzamejo seveda potni list, mu onemogočijo na nek način, da zapusti državo in potem rabimo 2 dni, da ugotovijo, da je bil na posebni misiji.
A ni to skregano že s samim sodelovanjem med našimi, seveda, pa tudi med našimi organi? Jaz se sprašujem, kakšno sodelovanje poteka med ministrstvom za notranje zadeve, ministrstvom za zunanje zadeve, pa tudi pravosodje. Poglejte, če gre za osebo, ki ima vse te funkcije, tudi ta trenutek, ne nazadnje je tudi predsednik pač stranke in tako naprej, da rabimo toliko časa, da ugotovimo, da je nekaj narobe. In to je, ta zadeva je naredila veliko škode Slovenije. Namreč, mi smo z državo Kosovo v bistvu zelo dobro sodelovali. Dobro je bilo sodelovanje in zmerno nekaj tudi, ne? Podjetij dobro sodeluje. Poglejte, kaj se je zgodilo. Čeprav se nekateri šalijo, ne? Joj, kaj pa je Kosovo, ne? Lejte, to ni res, pomembno, lejte, ne? Ni pomembno, če gre to, tudi za gospodarsko sodelovanje za nekaj tisoč evrov, kakorkoli že, se takih stvari neka demokratična, napredna država pač ne more prvoščiti. Evropska, ne? Tako, mi smo v Evropski uniji, imamo neka pravila in poglejte, ljudje na Kosovem so tem bojkotirali tudi naše proizvode. Tam se je sestal njihov parlament, izglasovali so posebno resolucijo o tej zadevi. Ta zadeva je naredila veliko, ne samo škodo v odnosu do te države, tudi do v mednarodnem prostoru. Celo Srbija se je čudila nad odločitvijo Slovenije. Smo slišali izjavo predsednika. Tako je, tako je. In pač vsak bo vprašal, kaj pa je z vami, pa je res očitno nekaj zelo narobe. In potem slišimo v odgovor ministrici, ki se dobesedno spreneveda, kaj pa je bilo narobe. Naši organi so delovali natančno tako, kot bi morali. Ni res. Tudi ona bi lahko pri tej zadevi ravnala drugače in veliko bolj bila proaktivna, da bi prišlo do razpleta takoj. Takoj, ne. In kakšen bo razplet v državnem zboru, če bo prišlo do interpelacije? Poglejte, zdaj, jaz sem malo pogledala odzive ostalih političnih strank, ki so zelo bili medli, saj kar se tiče koalicije. Gospa Gerkeš pravi, da se je pogovorila z predsednikom Cerarjem in da ima njegovo popolno podporo. Ni pa še prebrala, ne? Zdaj pač verjetno je že, ko sta imela ta pogovor, ampak pogledajte, se tudi gospod Klemenčič, ki je kršil več zakonov, ima podporo predsednika vlade, tako da tukaj govoriti o kakšnem koli ravnanju, ki bi bilo dejansko etično, moralno, predvsem pa odgovorno funkciji, ki jo opravljajo, jaz ne pričakujem. Kaj pa pričakujete od vašega predloga, da bi veterani vojne za Slovenijo spet dobili tisto, kar je na nek način vaša vlada, takrat je druga Janševa vlada jim oduzela, nam je oduzela, tudi sam sem veteran. Ja, poglejte, dejansko je takrat v tistem zakonu prišlo tudi do tega. In mi danes, ZUJF, ne? Tako, ZUJF, ja. Morate vedeti, da ZUJF je seveda naredil veliko pozitivnega. Danes so te učinki znani. Ne? Čeprav od gospoda Cerarja poslušamo, kako je zdaj gospodarska rast. No, pa gledajte, to so učinki od preteklih odločitev vlade. Predvsem vlade Janeza Janše, tudi na drugih področjih. Ne govorim samo o ZUJF-u, govorim tudi o drugih ukrepih, ki so bili takrat zato storjeni, da nekako uravnotežimo pač delovanje države na tem finančnem področju, ki je dejansko šlo navzdol. In ugotovljeno je bilo tudi to, da je prišlo dejansko do tega, kar je krivično, mi smo to povedali, prišlo je takrat in prav je, da to popravimo. Pak, to je odgovornost. To je odgovornost. Mi se ne izogibamo, tako, mi se ne izogibamo tega, da je takrat prišlo tudi do kakšne zadeve, ki seveda ni pravična. In danes vemo, da je temu tako in zato smo pač predlagali to spremembo. Jaz upam in tle pa res verjamem, da bo le prišlo do podpore. Ja, še kje druge bi bilo dobro, da bi prišla podpora. Kako ste pa kaj z štiri nosci? Ja, to je pa zelo osebno vprašanje. Ja. Res imamo doma kužka posvojenca,
hrta. Mi smo ga posvojili zato, ker pač v državi, skoder prihaja iz Irske, on namreč, pač zelo hitro po teh tekmovalni psi, ko niso seveda uspešni, jih zelo hitro ne samo dajo na stran, ampak tudi eutanizirajo. Mi smo se odločili, da bomo pač naredili eno dobro delo in smo ga posvojili. Jaz se s kuški zelo dobro razumem, tudi s svojim kuškom, vendar ko spi, človek ne sme preblizu in tudi ni dobro, da si preveč ljubkovalen do njih in tako se je tudi meni zgodilo, da imam tukaj le zdaj račko, posledica, ki bo verjetno kar zavedno, ampak ni za to odnos in to, kar ti ena žival da. Koliko te tudi sprosti, pa ne nazadnje vrača toliko ljubezni, da je to malenkost proti tem, kaj jo se prinesel, kaj on se prinaša družini. Kakšnega straha pa pred psi pa ni, ne? Absolutno ne. Absolutno ne, ker tudi se zavedam zdaj, same svoje odgovornosti, pes pač reagira, ampak kot rečeno, to ne pomeni, da je vse, kar je povezano z njim, vse, kar se dogaja doma, slabo, nasprotno, mi uživamo, čeprav smo pa pač kakšni zadevi tudi prikrajšani in seveda, se veste, to je odgovornost. To je še en otrok v družini. Ja, ampak to je otrok, ki je vedno na stopnju otroka, ne? To je pa res. Tako da, v redu, nam pa, se pravim, popestri življenje in je pač kar nekako postal član družine, tako da si kar težko predstavljamo, da bi bilo drugače, čeprav bi bilo včasih lažje. Enkrat mi je nekdo dejal, ki ima tudi psa, da če nihče, se te pes vedno razveseli, ko prideš domov. Je tako. Je res tako, ne? Je res vedno tako. Vesel. Vedno je vesel, vedno pozdravi vse člane družine in vedno rečem, tudi ti imaš verjetno slab dan, ampak vedno pokažeš veselje. Ko bi se ljudje nekako ozirali ali pa poskušali posnemati živali, nekatere po tej plati bi bili gotovo korak naprej v družbi kot celoti. Hvala za obisk v studiju. Zagotovo boš kdaj priložnost, da kakšno rečeva v vsem tistem, kar se dogaja v državnem zboru ali pa tudi sicer. Torej, dobrodošli tudi naslednjič. Ne? Hvala lepa za vabilo in veliko uspeha pri vaših zelo zanimivih oddajah tudi v prihodnje. Hvala. Hvala tudi vam za pozornost in po Zasavsko. Srečno.